Si pogovori niso enaki. Lahko so prijateljski, poslovni, sproščeni, resni, lahko pa so tudi nepredstavljivo težki. Pogovori s starši, posebno starši zelo bolnih otrok, kadarkoli v poteku zdravljenja, so lahko izjemno težki. Letos donacijo Deluxe namenjamo Društvu junaki tretjega nadstropja in pediatrični kliniki za ureditev sobe zaupanja, namenjene pogovoru zdravnikov starši. Poslanstvo Društva junaki tretjega nadstropja je predvsem pomagati otrokom, ki so zboleli za rakom, in njihovim staršem. Donacija Lidla je res izjemnega pomena. V to sobo se bodo lahko starši in zdravniki umaknili na pogovor. Zdaj, imeti en tak prostor, ne? Je bistveno zato, da nas bojo starši dejansko slišali, da bo takrat, ko je otrok zraven, dejansko imel priložnost razumeti in tudi vprašati to, kar si želi izvedeti o tem. Trenutno smo se o težkih stvareh pogovarjali, kadar je bila za to priložnost v bolniški sobi ob posteli. Nemalokrat smo mogli zraven ležečega bolnika in starše prositi, da so šli nekam ven. Pri našanju težkih novic ali pa tudi razlaganju o poteku bolezni gre za to, da mi gradimo zaupanje, s katerim bomo pri otroku lahko dosegli najboljše možne izide. Soba zaupanja za starše zelo pomembna, zato ker nam daje prostor miru, varnosti, v kateri lahko na samem sprejmemo slabe in dobre novice. Se nekaj na samem zjočemo, ko slišimo take stvari, da razmislimo, kako bomo stopili v nek, ko bom rekla, drug svet, iz kjer ni več povratka. Ali pa tudi po drugi strani, če so novice tako dobre, da lahko tam skačemo do stropa in se veselimo, pa tudi od sreče zajukamo. Ta soba bo res, res velik, pomemben korak k boljšemu počutju na oddelku. Hvala, ker skupaj z nami ustvarjate boljši svet.